več o naših gostih, in sicer sta to dve tamburaški skupini iz Ljubljane, ki predstavljata pomladek glasbenega društva Tamburaši in so istočasno tudi tamburaši na osnovni šoli Draga Bajca v Ljubljani. Najprej se nam bo predstavila tamburaška skupina Bisernice, ki jo sestavljajo učenci 3. in 4. razreda osnovne šole. Kot skupina nastopajo 2 leti, poleg šolskih prireditev in internih nastopov pa sodelujejo na društvenih koncertih, posebej pa so ponosni na svoje sodelovanje pri Živih jaslicah v Postojni, v Postojnski jami. Kasneje bodo nastopili še mlajši tamburjaši. Na letošnjem državnem tekmovanju otroških in mladinskih tamburaških skupin, ki je bilo aprila v Mokonogu, so osvojili zlato priznanje s pohvalom ter se uvrstili na 1. mesto v svoji kategoriji. V tem orkestru sodelujejo pa učenci od 5. razreda dalje, vzgaja in vodi jih Vlasta Lokar Lovrenčič, na tekmovanju pa so nastopili pod taktirko Mojce Lovrenčič. Prosim, tamburjaši.